Spoštovane, spoštovani, ja, ljubitelice in ljubitelji slovenskega nogometa, prisrčno pozdravljeni. Sredi tega tedna se seveda igrajo tekme 19. kroga v prvi ligi Telemach. Celjan tole še enkrat do žoge, pa priložnost zdaj za Pajteta, ki strelja, Mulalić brani in na koncu je žogo uspel tudi zadržati. Šartega v paki, tule pa zdaj priložnost za Zapukovnika. Zapukovnik strelja in obramba Mulalića. Ostaja torej nič proti nič. A tule pa nekaj več prostora za Celjane v protinapadu. Bizjak. Kontra strelja in mimo gola gre tole. Mimo vrata. Podaja proti Franku Kovačeviću. Kovačević mimo Šporna. Kovačević strelja. Rosman odbija u kot. Popović. Že u prvem polčasu su bili grofje podjetnejši. Očitno bomo gledali podobno sliko tudi u nadaljevanju. Tule je Bizjak. Bizjak slabim sprejemom. To da potrebe uspeo podati Matku. Matko strelja, priložnost po fliperju u domžalskem kazinskem prostoru. Ostaja nič proti nič. Žoga bo za Mulalića. Imaju težave z realizacijo. Durdov je bio odrezan. Nema li se more biti kakorkoli poškodo. Tule pa je priložnost za Celjane. Ki vodio? Gregor Bajde. Mislim da je tule podao Denis Popović, Gregor Bajde pa u 62. minuti vendar do svojega prvega gola u tej sezoni. A tu pa bo zdaj morao seveda tudi Simon Rožman hitro reagirati. Zdaj Domžalčani brez napadalca in pričakujem. Slovenskega nogometnega prvenstva in ja, tule pa zdaj priložno za Domžalčane. Gol! Offside, offside. Franko Kovačević je sicer zadel, doda. Tako je, ena proti ena. Uradno bomo rekli 65. minuta. Kupović. Pita žoga na rob kazenskega prostora do Jovičevića. Ponovno Jakupović. Jakupović na udaljeno vratnico. Pod nogar ima priložnost obramba Rozmana. Srednji celjski branilec David Zec. Jakupović. Jakupović i gol! Strelec pa Matej Podlogar će vidi pravu. Matej Podlogar po podaji Jakupovića, ki se je na prvem mjestu lestvice asistent zdaj izenačil s mariborskima vezistoma Tolićem in Krona Vetrom u 94. minuti. Torej Domžalčani do zadetka, bršan za zmago, drugi gol Podlogarja u tem prvenstvu, zlata vreden zadetek. Mislim da je Popović prejel rumeni karton zaradi protesta, imel je enega že odprej in to pomeni predčasno tuširanje za Denisa Popovića. Še ta težava seveda za njim. Tudi Filip Čuku rumeni karton. Simo Rožman, čestitke za zmago. Lahko rečem, težko prigarano zmago, kajti
Celje je odkrito rečeno imelo kar nekaj priložnosti, ko bi lahko zaključilo tekmo. Nekako ste verjeli, zdržali in zadnje priložnosti tudi zabili zadetek za tri točke. Ja, sigurno čestitke igralcem. Smo zelo, bom rekel, hendikepirani že od poškodb. Včeraj sta nas bolela še dva igralca, tako da ste videli, da smo praktično se zelo krpali. Igralci so samo še tisti zdravi, videli ste, da imamo celo igralce kadetske ekipe na klopi. Sigurno so bili Celjani v polju boljši, ampak smo nekako bili disciplinirani, željni, srčni in sem zelo vesel, da se tudi v tem prvenstvu enkrat nam obrnalo v zadnjih minutah. Veliko smo trpeli, mogoče je to tudi posledica učenja ekipe, tako da sigurno smo s tremi točkami zadovoljni. V tem vremenu ob koncu prvenstva mogoče samo to šteje. V nekem momentu ste, vsaj zdi se, postavili tri branilce s Šojsingarjem, ki je vstopil v igro na mesto napadalca. Je bila tule še kakšna taktična zamisel, čisto nujna potreba zaradi fizične moči, padca, energije ali česa? Ne, enostavno smo želeli v bistvu zgostiti sredino. Vedeli smo, da bojo Celjani težko preko bokov nas prebijali, tudi številčno premočjo in smo nekako zaprli sredino, kar je bila, mislim, da edina logika, da nas ne bi tukaj skozi prebijali. Kljub temu, da smo potem dobili goli s predložkom, pa kakorkoli, smo bili nevarni z dvema špicama centralnima, tudi ta prvi gol. Potem pa smo čakali prekinitev, kjer je praktično danes bila edina opcija, da zadanemo. Nekako vidi se, da smo načeti, izmučeni in danes so za nas zelo, bi rekel, velike tri točke, je pa mogoče res v sami igri. Nismo bili na nivoju, kakor bi si vsi skupaj želeli, ampak to je čas za spomladanski del. Se je pa tudi zdelo, da ste v igri skušali malce na preskok, iskali tisto dolgo podajo za zadnjo linijo Celjano s temi utekeni. Počasi to postaja, zdi se tudi malce značilno za vašo ekipo. Ja, v bistvu je tako, da spet je odvisno od kvalitete nasprotnika. Dejansko nas je celo tekmo prašeno visoko stisko in nekako nam igra ni stekla, da bi lahko prišli pred njihovo zadnjo linijo in iskali, bom rekel, potem zadnji pas. Tako kot sem rekel, jaz ne bi zdaj bil kritičen do svoje ekipe, moramo se veseliti, tri točke zlata vredne v tem nekem priključku, če tako lahko rečem, proti vrhu. Nismo še tam po planu igre, absolutno, ampak mislim, da delamo en zelo, bom rekel, dober projekt z mladimi igralci, našimi igralci, dajemo priložnost in potem, ko si rezultatsko uspešen, je sigurno, bom rekel, vsem skupinam lažje. Verjetno zdaj prvi vrsti psihološko pripraviti fante še na eno tekmo, da ne bodo prehitro z mislimi na dopustu. Ja, se strinjam z vami, bo zelo težko, ker mislim, da smo danes spet izgubili enega ali pa celo dva. Jaz upam samo to, da bomo številčno zadostili vsem kriterijem, da gremo v Mursko Soboto. Sigurno se bomo neko pripravili po svojih najboljših močeh. Vsaka točka v dnev finiša prvenstva je za nas zlata vredna. Roman Piličuk, Darjan Matić, kaj naj rečem, zgodil se je nogomet, zdi se tako, boljša igra v polju, to priznavajo tudi domžalčani, rezultat pa tisti, ki vas enostavno ne more zadovoljiti. Što skozati posle takoj igri, najverno slučil se futbol, daže v etat domžale saglasile, što mi v etam igrali pa luče ih, no što ne pa igri. Вот я зашел в раздевалку. И футболистам сказать нечего. Я бы хотел, чтобы судья зашел и поговорил в раздевалке с моими футболистами и объяснил те решения, которые он принимал. Сам шел в гардеробу и не смел кей повеять ногометашам. Я бы хотел, да гре судник в гардеробу и да им разложи, за кай таки решитве. Кай специфично вас е змотило всем скупай, озерома нечим погрело? Что специфически, какие ситуации на нас? Не устраивали. То, что и последние игры не устраивает. Нельзя создавать столько моментов и не забивать. Наиболее смотрит то, да, си приправляем велик приложности и не можем задеть гола. Ampak v sami igri to je verjetno nekaj, s čimer ste lahko zadovoljni, če ne razmišljamo o rezultatu. Imeli ste posej, bili ste v napadu, predvsem pa se je videlo, da ste želeli zmagati praktično od prve do zadnje minute. Z prve pa poslednje minute je bilo vidno, što mi hotem vigrati. Najverno je to nas raduje, što mi v polju hrašo smotrim se i što igrajem hrašo. Radujut, kada igraješ hrašo, no ne radujut, kada kdo-to mešaje dobivati se rezultata. Veseli nas, da igramo dobro, ampak nas ne veseli to, da nas kdo moti pri temu, da pridemo do pozitivnega rezultata. Tudi s sestavo enajsterice imate nekaj, bom rekel, problemov, iščete fante, nekateri so odsotni, poškodovani. Kako zdaj še tisto eno tekmo, ki je ostala? U nas je nekoliko problemov sazdati prvih 11, ostala sadna igra, kak je to vigledit za poslednji tur. Я перед игрой сказал, у нас нет проблем, у нас любой игрок, который выходит с замены, и Байт сегодня тому пример, вышел и забил. Поэтому все игроки, которые у нас выходят, все хорошо готовы и могут также играть хорошо, как и те, которые выходили раньше в основном составе.
sem že pred tekmo rekel, da vsi, da v nas nimamo problemov, da vsi igralci, ki so na klopi, ki grejo na igrišče, lahko dostojno zamenjajo tega, ki je pred njimi igral. Eden takih primerov je bil danes Bajde. Matej Podlogar, čestitke seveda za zadetek, čestitke za zmago. Težko prigarana, lahko rečemo, kar v dobršnem delu tekme ste morali zlasti v obrambi trpeti, igrati celo na svoji polovici. Je bila takšna tudi vaša taktika? Ja, mogoče ni bila taka taktika, ampak se veste, vsaka tekma se lahko mečkam drugačne, kakor bi jih hotel sam. Moram vedeti, cel je zelo dobra ekipa. Nijem ok, cel je ena vrhunska ekipa, ima zelo dobre rezultate. Tako da mi smo izvukali iz te tekme res dobre stvari, vedeli smo, kaj lahko čakamo, kje smo močni, tako da smo delali en super posel. Tri točke, seveda krasno darilo, tudi vaš zadetek čisto ob zaključku tekme. Greva lepo po vrsti. Kdaj ste izvedeli, da boste igrali na desnem bočnem položaju v obrambi na, lahko rečem, atipični poziciji za vas? Ne, se zdaj že nekaj časa sem tukaj okoli, tako da, ampak dva dni nazaj, rečemo pa, včeraj se izvedeli, tako da, ampak mi smo tukaj zaradi tega, da igramo nogomet, kam nas potem daje pa njihova stvar. Kako ste videli samo akcijo za zadetek, prekrasen zadetek, pravi Eurogol? Malo bo čudno, ampak pred nebo centra sem vedel, da bom do gol, tako da. Dom se bo neka taka energija med nami, tako da smo sami vedeli, da lahko iz tega potegnemo tri točke in na koncu pač v zadnji minuti tak je nogomet, enkrat je lahko dobil, leta smo že parkrat dobili tako gol, zdaj smo ga dali. Na koncu se enkrat vrne, no. Če bomo na koncu pogledali, na koncu leta verjetno bo to tukaj. Še to, kaj vam to pomeni v bistvu za zaključek tega prvega dela sezone, še ena tekma in potem tudi pauza? Nič to nam pomeni, da naslednje tri dni, ko imamo treninge, gremo na maksimum in zadnjo tekmo ponovno na tri točke. Gregor Bajde, čestitke za zadetek, zdelo se je dolgo časa, da bo vsaj točka šla v celjski tabor. Imeli ste v igri celo bistveno več priložnosti, zrelih priložnosti, kjer bi roko na srce lahko ali celo morali zabiti še enkrat, zaključiti tekmo prej kot v samem finišu tekme, ko se je vse skupaj zalomilo. Ma sigurno, mi smo razočarani. Zdaj že druga tekma tako v Stožicah kot tudi danes bi mogli odnesti več in lahko smo razočarani. Imeli smo toliko priložnosti in naša realizacija je slaba. Prihajamo v priložnosti, ampak jih ne izkoriščamo, da bi tekmo pripeljali do konca v miru, ampak moramo pa tudi povedati, da nekatere sodniške odločitve niso nam oprit. In tudi ta, se mi zdi, drugi gol Domžalje je bil po faulu, ki ga sploh ni bilo. In enostavno, mogoče zato, ker smo celje napiskali tako in morajo glede tega malo narediti reda, jaz ne vem. Mogoče kaj bolj specifičnega, tudi sami ste bili nekajkrat na tleh, zdajelo se en udarec, zdaj z tribune se je videlo, kolikor se pač je. Kako ste vi doživeli, občutili vse skupaj in na kaj ste pravzaprav mislili s temi odločitvami? Ma ne bi rad komentiral sodnika, ampak mislim, da je bilo kar nekaj faulov nad mano, ki jih ni piskal in kot sem rekel, ni to prvič, da se nam to dogaja in upam na boljše sojenje. Gregor, zadetek, ki ste ga danes dosegli, je bil ekstremna, dobra eksekucija, lahko rečemo nekaj zelo tipičnega za vas, vaš podpis, napadanje prostora, dobra žoga skrilnega položaja soigralca Popoviča, fantastičen zaključek, lahko rečemo. Ma sigurno, mislim, da bi mogli tekom tekme več tega delati, na koncu smo premalo tega delali, če bi že v prvem počasu, ko je bila situacija večkrat probali centrirati, mislim, da bi bilo še sigurno par situacij več nevarnih in lahko nam je žal, da nismo tega delali in na koncu smo razočarani, ker smo zgubili in moramo se zbrati to tekmo zadnjo, da zmagamo in da gremo mirni na odmor in ostanemo pri ključku v zgornjem delu tabele.